V gosti megli vidim njeno postavo. Počasi odvezuje zanko, ki privezuje čoln na kolibo. Nora je. Že večkrat smo jo videli, kako sama vesla po tihem jezeru v nočnih meglicah. Še zmeraj se je vrnila. Tukaj bova sama, v tišini, ki jo premore le barje. Ta tišina in pljuskanje vode me spominjata nate, ki se skrivaš v globinah te samote. Nikoli več te ne bom videla, kako loviš srnjad s svojimi tovariši. Nikoli več te ne bom slišala izreči mojega imena. Barje potegna vse skrivnosti vase, tudi tiste najglobje in najokrutnejše. Skrivnost zakoplje globoko vase, jo pogoltne, kakor da se ni nič zgodilo. Smrt je za barje vsakdanja, brez pomena. Narava ves čas umira. Rojevajo se nove stvari, te nadomestijo stare, ki stopijo v pozabo. Tako si ti tukaj globoko zakopan in zavozlan s travo, ki te varuje, čeprav te ni več in te nikoli ne bo. Jezero misli, da še vedno obstajaš, zanj še vedno živiš. Barje je v tistem trenutku, ko se potopi v njegovo jezero, pozabilo, da si ga uporablja vse življenje. Jaz te ne morem pozabiti. Tukaj se pogovarjam s tabo že mesece, vsako noč. Nikoli nisi spregovoril. Pod vodo te trava duši, reže v roke in ti zapira oči. Ne moreš me videti, slišati ali občutiti, kakor si me nekoč. V tej tišini poslušam ure in ure, če morda zaslišim tvoj vzdih ali premik roke, ki bi se skušala iztrgati z objema goste trave. Ob vsakem šumu se predramim in srce mi napolnejo vedno novi upi, ki trajajo le za trenutek. Potem zaspijo in čakam, da se ponovno prebudijo. Sprašujem se, ali ti je bilo res potrebno zapustiti kolibo tistega hladnega meglenega večera. Sledil si svojemu močnemu čutu do barja. Klicalo te je vase, nisi se mu mogel upreti. Nikoli več te ne bo izpustilo iz svojega prijema. Tvoje svetle oči ne bodo nikoli več videle jutranjih žarkov, ki posvetijo tvojo izbo in te predramijo. Barje bo počasi izbrisalo vse tvoje spomine na čas, ki si ga preživel z mano. Moji ne bodo nikoli pozabljeni. Ne mine trenutek, da ne bi pomislila nate, te v spominu poljubila in objela. Že mesece nisem zatisnila očesa, ne da bi se pred mano pojavila tvoja podoba. Tvoja podoba je zdaj le še prah v teh globinah. Postal si del barja, ki bo zakrilo vse tvoje sledi. Vedno te je obvarovalo, vendar tokrat ni šlo drugače. Dajalo ti je hrano, življenje, dušo, kadar si padel, te je pobralo. Postal si del njega. Želja po tem, da bi te videla in občutila, je iz dneva v dan večja. Samo ena zanka pa se ti pridružim v večni samoti in tišini, globinah jezera, ki morda nikoli ne bodo raziskane. Samo še ena zanka pa se ti pridružim, sin. Nikoli več ne bom hrepenela po tebi. Ob tebi bom, za zmeraj. Nikoli več ne bom plula ob mesečini čez meglice, da bi se pogovarjala s tabo, te občutila. Samo še en vdih pa postanem del barja, del tebe. Trava me bo zavila v svoj objem in zadušila. Barje mi je dalo življenje in mi ga bo prav tako vzelo. Tako je prav. Zjutraj smo našli njen čoln na gladini jezera, samoten. Barje je tudi tokrat globoko vase zakopalo skrivnost, za katero ne bo nihče nikoli izvedel.